Že konec tedna pa so bili policisti obveščeni o nasilju v družini. Ugotovili so, da 45-letnik že več let izvaja nasilje nad ženo. Nasilnež jo je žalil, poniževal, ji grozil, jo pretepel, zato je pobegnila od doma. Ugotovili so še, da osumljenec doma hrani večjo količino orožja in streliva. V hišni preiskavi pa zasegli 11 ročnih bomb, 9 pušk, 4 polavtomatske pištole, revolver, več nabojnikov, več kot 1500 kosov streliva in petarde. Osumljenec ima za posamezne kose orožja sicer dovoljenja, a bodo policisti še preverili izvor in zakonitost hrambe. Osumljencu so oduzeli prostost in ga pridržali, preiskovalni sodnik pa je zanj odredil sodno pridržanje.